Ne, uvodoma povem seveda, da je odgovornost za to, da je zdaj podjetje v takšnem stanju, kakršno je, pač strani prejšnjih in sedanjega lastnika in prejšnjih vodstev. Zaposleni so že večkrat tudi prispevali v bistvu k reševanju tega podjetja. Kljub temu je zdaj situacija taka, da pač je bil podan predlog za prisilno poravnavo, kar je znano. Zdaj v tem trenutku se vodstvo ukvarja predvsem s tem, da se pripravlja v bistvu na zagon proizvodnje. In današnji sestanek je bil namenjen zlasti vprašanju, seveda, ali tudi zaposleni podpirajo pač prizadevanja za zagon proizvodnje in pač nadaljevanje obratovanja v podjetju. V tem trenutku seveda je težava s pridobivanjem v bistvu sredstev za zagon. Zato se utegne zgoditi, da bo izplačana plača za mesec september nižja oziroma bo v višini minimalne plače. Poračun naj bi sledil kasneje. Načeloma je bilo za razumeti, da zaposleni to sprejemajo v tem trenutku sicer z razumevanjem. Seveda je pa vse odvisno tudi od tega, kaj se bo dogajalo v nadaljevanju. Tudi v sindikatu bomo natančno spremljali, seveda, tako pripravo poslovnega načrta za naprej, kot tudi sam postopek prisilne poravnave in se potem pač tudi znotraj sindikata po posvetovanju s člani seveda odločali za pač aktivnosti sindikata. V tem trenutku ni nikakršnega govora o zmanjševanju števila zaposlenih. Ne nazadnje je za obratovanje pač so potrebne seveda ekipe, a ne, tako da zlasti v proizvodnji seveda se ne pričakuje tukaj zmanjševanja. Kakšno funkcijo ima gospod Božič, ki je spregovoril? Zdaj, to je vprašanje za upravo. Kot sam razumem, pač sodeluje pri v bistvu tem kriznem reševanju podjetja in pač ponovnem zagonu proizvodnje. Govorili ste o 5 milijonih, dva sta, trije manjkajo, ali kako kaj to pomeni v bistvu? To so vprašanja za upravo. Na ta vprašanja jaz nimam vseh informacij, da bi lahko odgovoril. Kaj, lahko samo tako poveste, kaj pomeni zdaj prisilna poravnava, če recimo ne bi uspel, kaj potem? Mislim, zdaj, v kateri fazi je postopek, kaj so možni scenariji? Zdaj, kolikor je meni znano, je bil predlog za prisilno poravnavo dan. Mislim, da se čaka še dopolnitev dokumentacije, zato da bo lahko sodišče odločilo o začetku postopka prisilne poravnave. Zdaj, seveda, postopek bo potem tudi nekaj časa trajal, tudi potrebno je potem odločanje upnikov o sami prisilni poravnavi. Zdaj, če slučajno prisilna poravnava ne bi uspela, to pomeni stečaj podjetja. Slišali pa smo iz nekih govorov, da bistvo denarja za poplačilo delavcev ni, ne, če čakamo vas, že upnikov spretnost, ne. Kolikor je bilo povedano, je velika večina ali praktično vse premoženje zavarovano, kar pomeni, da seveda za prednostne terjatve in ostale terjatve je vprašanje, koliko bi bilo stečajne mase. Zdaj so pa to tudi vprašanja potem verjetno tudi za upravitelja, ki bo pač naredil celoten pregled, koliko je tudi terjatev nezavarovanih, koliko je možno izterjati in tako naprej. Tako da mislim, da celotne slike v tem trenutku pač ni mogoče podati.